Lepo pozdravljeni, gospod Dušan Hauptmann. Ste občinski svetnik v Litijskem občinskem svetu. Zdaj, če imam jaz prave podatke, to je vaš tretji mandat. Je tako? Res je. Tretji mandat kot neodvisna lista, sicer z različnimi imeni, ampak tretji mandat, ki je pa zanimivo, celo najboljši za našo neodvisno listo. Namreč dobili smo 100% več glasov, kakor v prejšnjem mandatu. Imamo dva svetnika. V prejšnjem mandatu smo bili najmanjši subjekt politični v občinskem svetu, danes nismo najmanjši, imamo dva svetnika. In to je dobro, predvsem z vidika tega, da so vsi ostali več ali manj izgubili svoje glasove. Zdaj, če tako bi na hitro naredili neko primerjavo, kako bi lahko primerjali te mandate, recimo prvi, drugi in zdaj ta tretji, dobro leto je že od tega, ker ste nastopili nov mandat. Je možno tu kakšna primerjava, vidite kakšne paralele, kakšne podobnosti? Ja, so različni, mandati so različni. Ne. Za zadnji mandat, te, ki ste pač omenili, eno leto smo že v novem mandatu, je predvsem drugačen v smislu, da imamo nekaj novih svetnikov, svetnic, ki so drugače razmišljajo, ki tudi povejo na glas svoje različne mnenja, ki so agresivni, ki berajo gradiva, tako da je ta nov mandat popestren. Prav je tako, da se različne mnenja slišijo jasno in glasno. Tako da je to velika razlika. Praktično bi rekel, v teh treh mandatov, da je ta mandat še najboljši mandat, če lahko temu tako rečem, politično najboljši mandat, kajti do izraza prihajajo različne mnenja, ki se krešajo potem na občinskem svetu. Jasno, koalicija zdaj po novem pa nasploh velike stranke pač preglasuje, ampak dobro je, da se sliši svetnike, tudi tiste, ki so z manjših strank ali liste in da ki imajo drugačno mnenje, ker to je tudi demokracija. Tako da to je največja razlika v tem, drugače pa jasno, župan Franci Rukavec je isti. Mogoče je sprememba v tem, da se vsaj ta zadnji mandat se po moje spremenil v tem smislu, da je postal malce bolj nestrpen, kakor prvi pa drug mandat, to je moje mnenje osebno, in to tudi kaže, čeprav še vedno išče kompromise in poskuša najti v vseh svetniških skupinah nek kompromis, vendar to je pač nemogoče. Drugače pa, no, moram povedati, da mesto župana je nehvaležno delo danes, predvsem zato, ker tudi občina Litija je v situaciji, ko ni v najboljši, kot temu popularno rečemo, finančni kondiciji in verjetno so težave na občini oziroma pri županu velike in veliko ljudi, ki hodi k njemu po pomoč, takšno in drugačno. Tako da v tem kontekstu vidim malce spremembe v tem novem mandatu našega župana, da se je spremenil, ampak v bistvu je to, kot sem že omenil, v občinski svet so prišli ljudi, svetnice, svetniki, ki berejo gradiva in ki imajo razprave, korektne razprave in to je popestrilo ta novi mandat. Nekako vse mandate delujete v opoziciji, oziroma kako se temu pravzaprav konstruktivna opozicija, ne? Sej ne da bi kontrirali a priori, ampak pač podpirate tiste projekte, ki so v redu, seveda pa tudi poveste svoje mnenje, če nekaj ni tako, kot naj bi bilo. Dušan, pa ste se kdaj vprašali, če bi morda ta vaša politična pot šla kaj drugače, če bi bili v koaliciji? Jo, seveda, vprašanja so bila ne samo z mojstri, tudi s kolegov, kolegic, ki skupaj delujemo v lokalni politiki. Res je, jaz sem že dolgo v občinskem svetu, zato nekaj stvari vidim tudi drugače, kot mogoče od mlajših kolegov, kolegic v občinskem svetu. Dejansko lahko povem, moja pot politična bi lahko šla mnogo drugače. Verjetno bi bil, pa naj se ne sliši to kot neka hvala, danes že v kakšnem parlamentu ali pa v prejšnjem sklicu, kajti imel sem kar nekaj povabil od strank, velikih strank, da bi lahko kandidiral, vendar ne vidim svoje življenje v smislu politike ali pa da bi bil odvisen od politike ali pa da bi bil plačan od politike, ne vidim tega. Zato tudi, kot ste prej omenili, se ne povezujemo nobene koalicije, niti v opoziciji, niti v koaliciji. In mi podpiramo, kot ste sami priča, v vseh teh mandatih vse predloge, ne glede od kje prihajajo, ko ocenujemo, da so dobri, ko ocenujemo, da so za korist vseh nas. To smo tudi obljubili volivcem, tako smo tudi v tem mandatu, ko je župan, to lahko povem, povabil vse svetniške skupine v koalicijo, neko skupno koalicijo na začetku mandata, smo tudi to osebno povedali, da pač naša lista eksistira na neki sredinski poti, ki ni od nobenega odvisna, niti sam osebno nočem biti od nobenega odvisen in glasujem
in razpravljam čist po svoji vesti, niti se napstim, da preč name vplivajo neke politične igrice. Tako da moja pot je zato ni toliko mogoče na učeh ali pa nočem se izpostavljati, ker enostavno ne vidim se, kot, da bi živel kot politik oziroma da bi od politike živel, kot sem omenil. Seveda ste občinski svetnik, vendar le prioriteta pri vas je pa samo mesto Litija, tukaj živite na nazadnje, tukaj ustvarjate in tako naprej. Pred leti je mesto Litija dobilo status posebnega pomena, sprejeti bil odlok, občinski odlok v tem statusu. V tem odloku so bile določene prioritete, prednosti in tako naprej. In zdaj seveda vas vprašam, je bilo kaj na podlagi tega narejenega, se ta odlok v posebnem statusu kot občinskem središču, upravnem in tako naprej v vsakdanjem življenju upošteva, realizira? Ja, prav imate, mesto ima poseben status tudi z odlokom določeno. Zdaj, posebno zdaj, ko sem tudi predsednik mestne skupnosti, vidim, da temu ni tako. Zdaj, zakaj, pa za kako je bilo v preteklosti, tem ne bi razgrabljal, ker enostavno me to tudi ni toliko pomembno. Meni je važno, kaj je danes, kaj je jutri. In res je tudi, da verjetno mestna skupnost v preteklem datu ni bila dovolj agresivna, glasna, opozorjena, ni bila aktivna, če lahko temu rečemo, in ni izkoristila ta poseben statut mesta, ki ga ima v okviru občine. Prav gotovo ne. Bilo je veliko narejenega, seveda, mene najbolj moti in to zdaj po tem letu lahko rečem, da mestna skupnost ni bila vključena vse te, ali pa večinoma teh projektov, programov ni bila vključena. Čeprav mislim, saj na področju mesta bi mogla biti kot stranski udeleženec na prvem mestu vključena in že v začetku postopka zraven, kjer bi pri načrtih sodelovala aktivno in potem tudi pri sami izvedbi. In bi bilo manj težav, manj problemov, ki jih sedaj na nek način odkrivamo, čeprav z tega nadelam neko veliko zgodbo, ampak dejansko, če sam naštejem zadnji primer, ki je pač aktualen, tudi na zadnji seji mestnega sveta smo to odločno in jasno povedali, da ni prav, da smo bili izpostavljeni oziroma da nas niso vključili zraven pri projektu okoli osnovne šole oziroma na področju ureditev prometa in nasploh vseh teh izvajanja gradbenih del, ki so tam, mislim, da bi mestna skupnost mogla biti od prvega dne zraven in zdaj, ko je zgodba že skoraj končana, smo nekako na silo vključeni oziroma smo se sami vključili z svojimi aktivnostmi in tudi podali neke predloge za spremembo. Je pa seveda to problem, kajti zgodba je že zapeljana tako daleč, da in tudi gradbeno dovoljenje je izdano, da je to težko kaj spremembe, ampak mi ustrajamo na tem, da hočemo neke spremembe, predvsem, kar se tiče, ali pa saj, da poskuša občina kot naročnik še pridobiti dodatne predloge projektov, ki bi vključevali te naše želje, če lahko temu tako rečemo, želje sveta mestne skupnosti. In potem se bomo odločili, kako naprej, saj, kar se tiče te ceste, na ceste komandanta Staneta. Skratka, vse te zadeve, ki so v strogem mestu dogajajo, bi morali biti mestna skupnost vključena. In to temu do sedaj je bilo in to, tle smo zelo nezadovoljni in to tudi smo povedali oziroma bomo še tudi povedali občini. Zdaj, resnici na ljubo, ne, Litija je v zadnjih, če rečeva, 10 let, ne, postala bolj urejena, postala je lepša, ne, sploh ta bivša ulica Vukovar, kot smo včasih rekli, ne, je danes lepa ulica z vsemi novimi stavbami, ampak nekako pa ne pride do proboja teh manjših projektov, ne. V mislih imam tole rekreativno pot za Vrbje ali pa kjerkoli drugje, sej to ni pomembno, kakšen park več, kakšno otroško igrišče več in tako naprej. Ne. Te majhne stvari, ki pa so vendarle zelo pomembne za kvaliteto življenja v našem mestu. Kje je tukaj problem, Dušan, kje ga vidite? Ja, seveda vsi, tudi sam, pa predvsem občani in občanke našega mesta, najbolj čutijo, ali pa so najbolj zadovoljni, ko vidijo, da se nekaj za njih osebno naredi, ali pa da lahko koristijo neke stvari, manjše stvari, da se zgradi nekaj okoli njih, ne, okoli naših hiš, naprimer. In tega ni bilo. To vse je zastalo na račun teh velikih projektov, če rečemo, kot so izgradnja medgeneracijskega centra Šmelc, pa tem čistilna naprava in pa nova osnovna šola. Vse je za tega v bistvu zastalo, kar ni prav. Bom povedal, zakaj ne. Namreč, ko se je to začelo dogajati, to je bilo leto 2009, ko je župan prišel pred svetniške skupine
s temi idejami, predvsem govorim za, seveda, za medgeneracijsko središče, smo vsi to podprli, takrat soglasno in bili na nek način celo vsi politična, vsa politična, vsi politični subjekti v, v svetu veseli, da, da bo se tle korak naprej naredil, predvsem zato, ker je tle na tem področju država zaspala. Pri urejanju statusa starostnikov je država zaspala in ni sistemsko ne ureja, niti ne ureja zadeve, ker vsi vemo, da starostnikov čedalje več, da je to problem ne samo Slovenije, cele zahodne Evrope, in bi morala sistemsko urediti, predvsem po mojem osebnem mnenju, s ciljem, da bi čim dlje starostniki ostali doma. To mora država sistemsko omogočiti finančno in, in zakonsko. No, tle, kot sem že rekel, in zaradi tega smo zelo podprli ta predlog župana, da bi se izgradil SVC, zdaj je sicer Šmelc imenovan, in to ni bilo nič narobe. Seveda, takrat nam je bilo predstavljeno, da bo to objekt, ki bo sofinanciran strani države, strani zasebnega kapitala, strani občine. Zdaj vemo, da je to izključno in samo na nas, davkoplačevalcih občine Tije, to je prvi problem lahko, in pa vsebine noter niso tiste, ki so bile v prvem, v prvi predstavitvi nam podane. Ampak kakorkoli že, neke stvari so objektivne bile, preprogramirane in je pač zadela tako, kakor je. Ne. In sam načrt ni slab, če pustimo ob strani, a je lokacija prava, ne, je se tle distanciran, ki meni je važno, da so uporabniki, če so zadovoljni, to bodo še povedali, ampak izvedba je bila pa slaba. Po moji oceni izvedba slaba tega objekta, če govorim samo o tem objektu, slaba, ker enostavno v tem smislu, da je bila zadeva predraga. Nisem gradbenik, nisem v tem fohu, če lahko rečem, ampak že od zunaj gledano in spremljeno primerjave cen, ki vsakodnevno vidimo, primerjamo lahko v časopisih z drugih domov, je po moji ceni ta objekt predrag, čeprav ga seveda odgovorni tolmačijo drugače, da temu ni tako, ampak neke verodostojne analize ali pa nekaj verodostojnega dokumenta in to lahko naredi v Sloveniji samo računsko sodišče, saj mene lahko prepriča samo računsko sodišče, ki bi lahko reklo, da je objekt bil narejen skladno z dolžnim gospodarjenjem javnih oseb oziroma župana mesta Litije. Vse ostalo je pa, mislim, da speljano relativno dobro, v danih mogočnosti in ta problem zdaj seveda zdaj zaživel, pred dnevi smo bili na otvoriti, sam si bil na otvoriti, na dan odprtih vrat, zadeva je ok, razen cena, ki po moje ni to. Namreč, jaz sam s poprečno plačo bi rad, ki bo imel poprečno penzijo, da bi prišel noter, hipotetično seveda, brez nekih dodanih stroškov ali pa da sem na plečah svojih otrok. In temu ni tako. Cena je taka, da se pač to danes ne da storiti in tle jaz vidim tist problem oziroma zamerim izvajalcem tega projekta. Drugač pa tudi nova velika šola, ki je bila potrebna, ne? Sicer tle se zelo razlikujemo o debati, ali je nova osnovna šola Litija predraga ali ni predraga. Jaz sem to vem, da je velika, da je lepa, ampak kukor slišim, da so problemi zdaj obratovalni stroški, da so stroški veliki, kar pomeni, da spet ni bilo najbolj planirano, očitno je tako. Edino, kar je najmanj problemov, vidim v tem, da je ta srednja čistilna naprava nekako terminsko in finančno zgrajena po nekem planu, ki je bilo predvideno. Vse stali trije projekti so, ostala dva projekta sta zašla malo z tiste prve predvidene, predvidenih planov. Tako da te majhni objekti, ne, kar sem jaz tudi zelo alergičen, predvsem na te majhne programe v športu, v sociali, v kulturi, so zaradi tega zdaj okrnjeni. In zaradi tega je to zdaj velik problem, za mene je velik problem. Zato tudi ne podpiram županove proračune, in, ker enostavno trpi vse večino ostalih dejavnosti na račun teh projektov, ki so predragi nekateri, kot sem omenil. In zato tudi jaz sam ne podpiram, kot sem rekel, tega, ker nikakor ni dopustno, da smo v mesecu novembru društva v športu, v kulturi še niso dobila vseh sredstev ali pa sploh še niso nekatera dobila sredstev za letni program svoj, to je nedopustno. In to sem tudi povedal, da dokler bo tako, jaz ne bom te projekte več podpiral, ker enostavno nisem pristaš tega, da bi zdaj vse ostalo pa ostalo oziroma se kakovo življenje v ostalih programih majhnih teh, ki ste tudi vi omenili, ki jih tudi ni nekaterih, zdaj pa vse zamrlo. Ne. In to naj bi bilo še kar eno leto. Ne. Kakorkoli že, to je pač ta cena, ki jo plačujemo vsi skupaj. Jaz sem šel na začetku ves navdušen za te projekte, nisem več, ker je enostavno zadeva zapeljana, bom rekel, čisto preprosto preslabo. No, druga stvar, ki vas želim vprašati, je tudi prometna ureditev, ne, v mestu Litija. Kar nekaj zagat je, ne, kar nekaj, če rečeva, takih črnih točk ali pa ozkih grl. Ne. No, zdaj je župan povedal, ne, da se bo izdelala študija prometa v Litiji.
pa morda zdaj, kako priti do neke rešitve. Ne? Tu imam v mislih tudi mirujoči promet. Ne? Vemo, da je teh parkirnih mest v Litiji kar premalo, ne? Čeprav odkar deluje redarska služba, ne ugotavljam, da jih je dovolj. Zanimivo. Pa prav, da deluje, saj po moji oceni, prav, da je red, ne glede, tudi če je slab, smo vedno rekli, red mora biti za vse. Ja, res je, na zadnji izredni seji smo sprejeli, tudi mi smo podprli, praktično bilo soglasno sprejet, ta mini rebalans, katerem je tudi en izmed postavke zagotovitev sredstev za to študijo cestnega prometa. Jaz samo upam in si želim, da bo občina k temu pristopila na ta način, da bo šla od spodaj zgoraj, da bo občane, oziroma predvsem pa, če govorimo o mojem okolju, v mestu, meščane in meščanke povprašala oziroma jih povabila neko javno tribuno, ki bo izpostavila vse te probleme, ki bomo vsi izpostavili vse te probleme, na nek kulturni način jih izpostavimo, potem jih treba združiti na isti imenovalec in poskušati reševati. Tako da ta cestna strategija, ki bo, mora izhajati iz spodaj gor, ne od spodaj gor, tako kot je bil primer prej, ko sem omenil, ker je mestna skupnost izrazila veliko nezadovoljstvo, ker so pri dela okoli osnovne šole, okoli športne dvorane, na cesti komandanta Staneta, dali naročilo arhitektu, pa je potem on opravil neki izdelek oziroma naredil neki izdelek in se potem popravlja. Ni res, prvo mora naročnik dati že kar dost nek projekt, v katerem zapiše, kaj ne arhitekt naredi. In potem so šele pripombe lahko. Tudi kar pomeni, da moramo začeti vedno od spora gor. Ne? Če hočemo manj problemov. Seveda je to malo več dela, mogoče tudi več košta finančno, ampak je to edina prava pot. In pri cestni strategiji mora občina kot naročnik sigurno na ta način štartati. Vprašate ljudi, mestne skupnosti, vse deležnike v mestu, na neki javni tribuni in potem na skupni imenovalec dati te probleme. In to je edina prava pot, to je edina prava, če hoče, da se bo res kaj spremenilo in da bojo dobili na občini, posle tisti, ki to pripravljajo, neko zaupanje, kajti zdaj pri teh dela ga nimajo več, to lahko rečem. Ne. Dušan, kdaj bo Litija dobila obvoznico? Sem športnik, optimist, sem mi, da ne bova dočakala. No, ste vse povedali. Kako sicer gledate na nadaljni razvoj našega mesta, da nazadnje tudi seveda naše občine, ampak vendarle, katera pot je tista, po kateri naj bi šla Litija v bodoče, kaj bi, recimo, kaj vi razmišljate? Ja, to je, kakorkoli se za koga zdi, mogoče ne, za mene je to težko vprašanje, ker zdaj smo res v neki čudni situaciji, zadeva kot lahko tudi beremo iz javno medijih, oziroma iz časopisa vsakodnevnega, kakorkoli že, Litija v neki finančni situacije, ki ni najboljša, ki je slaba. Ne? Zdaj, koliko časa bo to trajalo? Vse to je pogojeno, koliko časa bo to trajalo. Ne? Jaz računam, ali pa recimo, da verjamem odgovornim, da bo to nekako v 2016 se umrilo, da bo 2017 steklo normalno, tako kot je pred to krizo, ali pa pred obdobjem, ko se je začelo delati te velike projekte v občini. In če bo temu tako, bomo lahko zadovoljni. Čeprav ne smemo pozabiti, občina je, saj bila je v nekem obdobju druga najbolj zadolžena občina v državi, tako je za komendo, kar je neko breme naše, vseh nas za naslednjih, ne vem, 10-20 let. Tako da jaz trdim, da in pa upam, da še kdo, da treba zdaj se spustiti v male projekte, da treba početi delati na mehnih zadevah, treba urejati neke stopnice, kjer so pokvarjene, treba programe izboljšati, treba take mehne projekte in programe speljati, ki so realno dosegljivi, pa ki se dajo končati, ne? Ki niso samo na papirji, pa sam želja nekih politikov ali pa meščanov in meščank. Mislim, da treba v to smerjati in že s tem se bo kakovost vseh nas dvignila, s temi mehnimi zadevami, vse je velik projektov, ki jih tudi in mestna skupnost in posamezne politične stranke predlagajo, to sploh ni sporno. Samo taka politična odločitev mora priti z vrha občine, da bodo zdaj šli v te zadeve, pa to ne samo v mestu, ne, se tudi na podeželju je zastalo marsikaj. Ne. In tudi tam je potrebno ne z velikimi projekti, ki niso realni, niti ne bojo končani v tem mandatu, ampak z majhnimi, čim bolj, čim dvigni ta temu rečem, kakovostno raven našega življenja. Ne. Dušan Kaufmann, hvala za vaše odgovore, za vaše razmišljanje. Jaz vam želim obilo uspeha pri vašem delu, tako političnem kot tudi profesionalnem še naprej. Mi da se vidijo ob kakšni podobni priložnosti, da takrat pa vse dobro in nasvidenje. Hvala za povabilo.